recimo. A smo? Ok, en aplavz. No, najprej bi vse prav lepo pozdravila na tem prvem srečanju muzikantov na Holmcu. Pa naj se vam najprej malo predstavim, čeprav me verjetno večina že pozna. Sem Lucija Pšeničnik, študentka mikrobiologije v Gradcu in vam povem, da se onkraj meje znajo zelo zabavati. Zato sem še posebej vesela, da so danes med nami tudi prijatelji iz Avstrije, ki imajo redna srečanja in verjamem, da vas bodo zelo navdušili svojim igranjem. Pa en aplavz prosim. Bilo omenjeno, ste morali slabo voljo, visoke pete in kravate pustiti doma, tako da se boste zares lahko sprostili, pri tem pa vam bodo seveda pomagali muzikanti, ki so se velikem številu odzvali na naše povabilo in bodo z veseljem zaigrali kaj posebej za vas, dragi gostje. Zagotavljam vam, da bo danes zelo prijeten večer, pijače in glasbe pa ne bo manjkalo. Skratka, lepo, da ste se zbrali v takšnem številu, saj je prav to namen našega srečanja, zbližati ljudi in širiti in ohranjati slovensko glasbo. Also, ich wurde auch unsere Gäste aus Österreich herzlich begrüßen. Es freut mich sehr, dass ihr heute Abend gekommen seid. Ich möchte erwähnen, dass das heute das erste Treffen der Musiker ist und hoffentlich auch nicht das letzte. Ich bin mir sicher, wir werden viel Spaß haben. Ihr werdet auch unsere Musiker kennenlernen, obwohl sie schon auch viele kennen. Aber bevor wir mit der Musik beginnen, wird noch der Präsident der Ortsgemeinschaft ein paar Wörter sagen. Aber jetzt muss ich das noch in Slowenisch sagen, damit ihr mich auch versteht. Torej, preden začnemo z glasbo, bi prosila predsednika krajevne skupnosti Holmec, gospoda Maksa Pučlja, da pove nekaj besed. Naj omenim, da tega srečanja brez njegove podpore ne bi bilo, tako da se mu res zahvaljujem v imenu vseh, ki so danes tukaj za njegov sodelovanje. Hvala lepa. Tudi jaz v mojem imenu prvo, kar moram najprej opravičiti predsednika kulturnega društva gospoda Jerneja Kereca, namreč on me naprosil, da spregovorim par spodbudnih besed. Tako kot je omenila moderatorka, to vašo prvo srečanje prebili boste danes led. Preden, da še kaj povem, bi pač rad povedal, vsak nastopajoči, a to športnik, kulturnik, ali to zabavnik, tako ste vi, glasbeniki, tako bi rekel naš priznani pevec trio Alfi Nipič, a ne? Vsak rad vidi, da pride čim več poslušalcev. Poglejte, kaj se je danes naredilo tu, tule pri nas, pri Piku, obenem tudi gostilni Pik, vse naj, tesno sodelujemo z to gostilno, upam, da bo tudi ta sekcija delovala z njimi tako naprej. In da nadaljujem naprej, vsak si želi nastopajoči čim več gledalcev, poslušalcev. Danes ste prebili led in jaz mislim, da to srečanje, danes to, ko je prvo srečanje, da bo tudi še naprej. Naj vam zaželim mnogo uspeha, sploh predsedniku sekcije, gospodu Petru Pšeničniku, da je takšen veliki zalogaj prinesel v našo krajevno skupnost. Še nazadnje, ko sem že omenil, želim vam veliko, veliko uspeha še naprej, pa dobre volje, tako kot pravi od Josipa Vandota, naš kekec. Hvala lepa. Sedaj pa kar glasbi.
Da ne bo prevelike zmede, vam že sedaj povem načrt. Vsaka skupina bo zaigrala po 3 oziroma 4 pesmi, vi, dragi gostje, pa se seveda lahko zavrtite v ritmu domače glasbe. Za konec pa smo za najboljšo skupino pripravili tudi presenečenje, tako da nam ne pobegnite prehitro. Kaj to je, pa bo zaenkrat še skrivnost, povem vam le to, da se potrudite in nas prepričate v svoje igranje. Zadnjo besedo bodo seveda imeli naši gostje, ki ravno tako ne smejo pobegniti. Ok, jetzt muss ich noch Ihnen die Regeln sagen. Jede Gruppe wird 3 Lieder spielen und wenn Sie nicht spielen, können Sie natürlich auch tanzen. Am Ende wird die beste Gruppe eine Überraschung bekommen, also bitte gehen Sie nicht zu früh nach Hause. Pa gremo kar k prvi točki, da nocoj ne bi igrali samo harmonikarji, smo za popestritev programa povabili Dragona, ki bo za uvod odigral nekaj modernih pesmi. Če ga kdo slučajno še ne pozna, naj vam povem, da je eden izmed najboljših koroških glasbenikov, ki mu nikoli ni problem odigrati kakšne pesmi. Pa saj se bo predstavil kar sam svojo glasbo. Prijetno poslušanje! Good evening und guten Abend. 30 Jahre, 30 let. Thank you.
next song is for the German German language speaking people. Ganz in weiß und treu black. Mit einem blauen Strauß. So siehst du in meine schönsten Traumen aus. Ganz verliebt schaust du mich strahlend an. Denkst du zu mir, als du's beiden. Yes, they all come to me.
cold. Your power is 67. Though the days black and dry, and there's an old oak tree that I used to play on. Down the lane I walk with my sweet Mary. There are golden lips I cherish. The green leaf is so cold. And I wait and look around me. I feel all the walls that surround me. And I realize, yes, I was so much here. But there's a dark, and there's a seven portrait. Oh Lord, so what can they break again? Jesus, that you can share.
Domačim skupino Rakuni, ki pa ni kar tako. Ta skupina izvira iz Holmeca in ima eno posebnost. Med njihovimi inštrumenti se namreč poleg običajnih, kot naprimer harmonike, kitare in kaj podobnega, najdejo tudi predmeti, za katere si nikoli ne bi mislili, da tako lepo igrajo. Si lahko predstavljate, kaj je to? Če ne, pa jim kar prisluhnimo in boste videli. Zanima, kdo od vas je vodja? Žene so vodje. Kdo pa v skupini? Okay. No, ker me nekaj zanima, ne? Kako ste sploh prišli na idejo, da bi igrali povsem običajne inštrumente, povsem običajne predmete? Ja, vedi kak je, zdaj na kvitija se modernizira. Ni treba več na roke kositi, pa grabiti, pa krepati kost, pa tako da mreko smo pa nekaj mrli porabiti in smo pač vzeli pa začeli špilati naše te stare orodja, pa nekaj grata v enem prikazu. Gre. No, čudovito, lepo, da ste se to domislili. Zdaj pa, a ste pripravljeni? Jo. No, vredo. Ljubim te,
lepa. Yes.
skupina Rakuni. Že na začetku sem omenila goste iz Avstrije, da jih ne bomo predolgo šparali, pa jih kar vabim, da se nam tudi oni predstavijo svoji celotni zasedbi. Še prej pa, vi ste glavni, eno vprašanje. Kaj je v bistvu tisto, kar vas druži? Mi smo tak skupina muzikantne štamtiš od Bivorka v Avstriji in pridemo enkrat na mesec skup, ko špiljamo kakra kup, pridemo tak pa dan skup, mi smo vsi tukaj, nas je približno 40 muzikantov, na danes je kupina skupina tukaj. Hvala. Thank you.
Zelo mlada, verjetno najmlajša skupina treh fantov, ki se vam želi nocoj predstaviti. Verjetno jih kdo med vami že pozna, ampak za večino je to nova skupina, saj so nastali šele pred kratkim. Ampak saj veste, tudi Modrijani so si morali utreti pot med zvezde, zakaj ne bi uspelo tudi njim? Mladi Korošci, sam še prej dobro zašpilate, prej bomo pa sprobali, kakvi muzikanti ste. A mi lahko ti poveš, kdaj je kura najtežja? Majec. Ne. Ja, ko na njej sedi petelin, tako. No, gremo naprej. Ja, ti si ta zadnji. Ja, Aleš, ti imaš nada ful rad tašča, ne? Zato zihr to veš. Kaj ima ta skupnega tašča in sladoled? Na se moja stopi. Zakaj bi se tašča stopijo? Kaj moja sen, moja veselje. Ne, v bistvu pa sta dobra, ko sta mrzla. Ok, bo, gremo. Pa čaki, Jan, je še, ej. Čak, da se skozi pribije. Kjere ženske so najbolj zveste? Rdeče laske, javo laske, plavo laske? Sive. Odkud to veš? To ti je povedal, barana. Res, dobro, res je, sivo laske. Thank you.
Veliko povedati, zato se bodo morali predstaviti kar sami. Skupina Stare sablje. Aplavz. No, še pride zaigrate, me pa še pri vam zanima, kdo je glavni. Vic?
Mi se glavno. No, če se spomnite, smo se prvič srečali pred kar nekaj časa v Črni na Koroškem, se spomnite. No, in takrat je harmonikarski orkester Schmidt dobil novega člana in so ga za sprejem krstili. In sicer tako, da so mu zahvaljali ljudi. A bi mogoče peli, kako ta obred poteka pri vas? Da vidimo, če se mu priključili slučajno. Ja, bomo, samo pri nam kravlijo vrota po grlju vino, v vašega škola. Aha, no, zanimivo. Ansambl Stare sablje. Oh,
Matej Obretan. Ker pa o vama nič ne vem, a ne, vaj prosim, da se sama nekako predstavita. Imam eno vprašanje na obisu. Kaj je najbolj neumna stvar, ki se je naredil pred publiko? O, da si za J celo pesem. Ne vem, če bo to glihjo je smešno za publiko, ampak mogoče za tebe. Ja. En aplavz. No, za te imam eno bolj resno vprašanje. Ali mogoče veš, v čem sta si podobna Nedrček in poslovna bilanca? Pa sta bolj mihna. Ne, ne, ne. Oba prikrivata dejansko stanje. No, zdaj pa kar lahko zaigrata. Thank you.
Naslednji pa je na vrsti zelo dober harmonikaš, ki prihaja iz Leš in nas je prav tako počastil svojo udeležbo. Gašper Virtič. Imam pa tudi eno vprašanje. Katera je pa najbolj nora stvar, ki si jo ti naredil do sedaj? Tek norih stvari je bolj, da se že ne spomnim več, kaj sem naredil na robe. Ja pa eno fajno. Kaj pa se? Nisem tega. Tako je bila največja napaka, če se bi vzemo. Loče, ne. Dobro, te pa ne bo neumna stvar, ko si jo rekel danes, da si to rekel, da se še nisi vženil. Thank you.
Glede na to, da imamo goste iz Avstrije, se mi zdi prav, da še ni malo prisluhnemo, ampak tokrat v malo zmanjšani zasedbi. Kar prosim. Thank you.
pa smo že pri naslednji skupini, in sicer orkester Schmidt. Orkestra Schmidt verjetno ni treba posebej predstavljati, Franc je že kot oče orkestra, s katerim se trudijo že kar 2 leti. Po mojem je največja težava orkestru uskladiti vse muzikante med sabo. Ali vam to slučajno predstavlja kakšen izziv? No, je res je, približno 2 leti obstaja, kar so začel, jaz poučujem drugač malo harmoniko in seveda večina so moji učenci, nekaj še drugih zraven spremljava, je tudi druga, kar niso moji učenci, ampak smo začeli tako, da smo začeli skupaj vaditi. Manjka nam že edino petje, instrumentalno pa že en čas treniramo. No, zdaj imam pa še eno vprašanje. A ima kdo od vas slučajno kak skriti talent in ga je pripravljen predstaviti danes tu pred vsemi? Teba aplavz. Noveni ima talent, ampak aplavz je eno. Thank you.
kaj bomo še zaigrali našo slasko skladbo, ko imamo jo tukaj v svoji himno, imenuje se pa Tajfelbolka. Drugačno glasbo. Zapel nam bo Drago s svojim žametnim glasom. Evo, družbica, večera si naša fešta in to čuda drži. Nek se piva,
Oh,
zaštikala je hrta, se naštika je spozna.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Posebno presenečenje, en gospod je izrazil željo, da bi nekaj povedal. Kar... Ja, kar natrga. Ja, lep pozdrav, stare sablje poznate. Mi vabimo na vsem gospoda Šiničnika, čeprav govorim, da se mu lepo zahvalimo. In na te strani meje, tam so tudi Kertničani, je to zelo lepo, da bi se te stvari tole dogajale pri piko. Jaz osebno sem prepikal veliko krat špilov, tudi pri avtobusih, pa to, teda tole zadevo poznam in je to začastitati temu, ki je to sklical. To je gospod Šiničnik, če sem prav povedal. In jaz smo v tem... Jaz se bo imena stari sabi, pa vse stari mu zahvaljujem, in mu je tudi nekam izročal. Tole bomo dal eno, ampak bomo... To bo rečki, tako vidite, da je navadna flaša. To bi bomo dal en video posnetek od ansambla Stare sablje, ki ga bi on pogledal, pa ga bi tudi mogoče še naprej dal. Mi se zahvaljujemo in smo tudi pripravljeni, če bo nas kdaj povabo, bomo še vedno prišli. Imamo dosti svojih komadov, pa imamo dosti CD-jev, pa imamo dosti videodejev, da bi se to sodelovalo. Da prav je na on stran ne je bolj veselo, kot je pa pri nam. Ampak jaz mislim, da bomo tudi spravili tudi skup. Hvala lepa in lep pozdrav. Jaz bi se tudi zahvalil, da ste prišli, pa če bi še da, vas bi še naprej vam, da se vdružujete te prežitve. Hvala lepa.